nekog placa, no. To je neveritno. Jesen je tukaj in z njo tudi ultra muhasto vreme. In medtem, ko Primož tukaj zadi dela Instagram storije za tega lenovega i10 N-Line, bom jaz kar začel s predstavitvijo njegove zunanjosti. In že takoj, ko ga pogledamo, vidimo, da gre za tazga malo bolj nabritega, malo bolj spicy verzijo. Mene spominja kar en mičken chili. In že takoj na začetku se začnejo tele rdeči dodatki in pa posebne leddnevne luči, ki so značilne samo za tega le N-Line-a. Pa za tale izvedenka se posebej značilo tudi 16-palčno platišče, ki ima res tak ful zanimiv dizajn. Pa še vidite, tele pokrovčki tukaj, tu je bolj značilno za kakšne športnike, tiste ima bolj posebne avte. Tako že večini avtov tudi temu ful lepo paše tale dvojna barna kombinacija, se pravi srebrna barva, pa črni dodatki, se pravi črno ogledala, tale brušena platišča, pa tam zadaj vidimo, da se streha v bistvu stika oziroma tak preliva v tisto črno kombinacijo, pa tam je še en tak mehen dodatek, ki je res značilen za ta avto. Tudi na zadnjem delu so poskrbeli za malo več športnosti. Prva stvar, itak tale spoiler v črni barvi, pa lepe led luči. Ampak, kar je pa še posebej dober, je pa to, da so naredili en tak sicer malo bolj skromen, ampak športen difuzor, pa izpuh z dvema nastavkama, ki je pa kar redkost v tem segmentu. Pa tale avto je tudi ful dober podprt z opremo, imamo v bistvu kamera, ki sicer narabimo, ampak pri tem rangu avto je to že redkost, pa ima pa še senzorje, spredaj pa zadaj. Pa pri tem avto je presenetljiva še ena stvar, prtlažnik, pač tu je za tak razred neverjetno. Prej smo bili na zadnjem zunanjem delu, zdaj se pa počas premikamo naprej, ampak najprej treba obdelati tole zadnjo klop. Kaj je realno še kar dost prostora, se pravi spredi je naštelena na andraža, se pravi na njegovo velikost, kaj pač še lih malo več od mene, pa tukaj še zmeri dost placa za kolena. Je pa tak, tale avto je za 4 osebe, ne za 5, pač vse je registriran za 5, sem pač ne. No pa še sprednji del. Se pravi, notranjost je res taka športna, če začnemo tukaj pri sedežih, se tele rdeči šivi, kar res popestrijo, pa da vidi, da je tole en tak bolj poseben paket opreme. Pol rimo naprej na volan, ta je perforirano usnje, lih tak z rdečimi šivi, pa spodaj ima še tale napis N. In to pač mu res paše, ampak najboljš stvar v tem avtu je pa tale menjalnik, oziroma tale ročica menjalnika, ki je pač, wow, to pa res vožnji s tem res uživaš. Ok, pa da ne bomo lih krivični, no pač ostali materiali so res taki malo bolj plastični, ampak to se ne razlikuje od ostalih avtov tega razreda. Pohvalil bi še tele merilnike oziroma tele števce, ki imajo tek na sredin tak karir, so take bolj dirkaško vzdušje, pa še tale multimedijski zaslonka se v bistvu nekak navidezno povezuje s tem voznikovim centralnim delom, res tak lepo dopolni avto. Tukaj hormaš navigacije, pa v bistvu vse nastavitve, kad jih rabiš, pa še povezljive s pametnimi telefoni, se pravi Apple CarPlay pa Android Auto, tak da tukaj res nič ne pohrišete. Tale ima recimo še avtomatsko klimatsko napravo, kar je za ta razred avto res super. Tukaj spodaj lahko odložite telefon za brezžično polnjenje, lahko dokupite še ogrevane zice, pa kot eno presenečenje, tale avto ima vsa 4 stekla električno pomično. No, pa naredili bi mu krivico, če se ne bi še malo zapelal. Pa še prej moram pokazati tole novo jakenco, ki sva je dobila prvezenje Homec. Res zakon so. Mogoče se znajdejo tudi v spletni trgovini. Zdaj pa, tale avto je poleg športnega izgleda dobil tudi par športnih dodatkov, kar se tiče samega podvozja. In pa tudi tale volan je kar malo bolj konkretno obtežen, kar je men izredno všeč, zato ker je tisti ta prav feeling na volanu. Pod pokrovom se skriva litrski bencinski motor, kar je za to velikost avtomobila čist dovolj in res fino skoč, pa še dobrih 100 konjev zmore v bistvu. Pa, tako kaj že prej Primož pohvalil tole menjalno ročico in tudi sami hodi so izjemno kratki, tako da jaz sem zelo užival, ko sem se malo zapodil med ovinki z njim. Še vedno pa ne smemo pozabiti, da gre tukaj za mestnega malčka. To nakazuje tudi samo izbira 5 prestav, tako da za na avtocesto, ne da se bo avto malo bolj matral, pa tudi motor ni preglasen, ampak jaz se z njim boljš počutim z vožnjo po mestu. Se je bilo že malo čudno, če je bilo sonce za konc vloga, ampak mi dva sva vseeno uživala stale mehna raketka. Ja, res, in zdaj je čas, da se pobereva nazaj, če ne bova mokra kamačka, tako da če še niste subscribali, dejte pa se vidimo v naslednjem vlogu.